Dobro večer, spoštovane gledalke in gledalci in dobrodošli v prvem ponovoletnem koktajlu. Če ste bili z nami tudi na silvestrski večer natanko pred enim tednom, ste v njem lahko zasledili kar nekaj mladih, kot tudi tistih bolj izkušenih glasov. In tako bomo tudi nadaljevali v letu 2014. Zato ostanite z nami vse tja do 9. Začenimo pa, tako kot se spodobi, s plesom in plesno šolo Roli. Sedežni pa se mi je že pridružila plesna pedagoginja Mojca Zupanc. Mojca, dobro večer. Dobro večer. Zdaj smo videli ples otrok, vi se ukvarjate ravno s tem, poučevanjem mladih. Kako zahtevno delo je to? Je precej zahtevno, rabiš veliko energije, veliko dobre volje. Rad moraš imeti otroke, to sem se najbolj naučila, da če delaš z otroki, nasplošno z ljudmi, je zelo fajn, če jih imaš rad. Ja. Zato tega, ker ti večino časa pač nagajajo oziroma so sproščeni, večinoma pridejo mladi pa otroci se tja sproščati, plesati, radi biti tako njihovi idoli z MTV ali pa z drugih televizij. In pač jim moš ti povedati, da je to tako super, ampak je precej treninga zadih, tako da je naporno, ampak krati pa fajn, sploh potem, ko so oni zadovoljni, ko nekaj dosežejo, pa krati to ti preko njih. Kako se razlikuje recimo temu poučevanje otrok in starejših? Vseeno verjetno se da potegniti določene sporednice. Ja, zdaj, če rečemo pač otrok tistih od 4, 5, 6 let, nekje do 10 let, pa potem kasneje so ene razlike, zatega, ker te začetni dobi gre predvsem bolj za gibanje, obglasbi, ustvarjanje, risanje nekih zgodb. V glavnem moraš imeti več tega pedagoškega čuta, potem pravi pristop, ne tudi zahtevne koreografije, ampak res razmisliti, kakšno koreografijo da, da bo otroci zdaj dobili tehniko, pa krati ste bo imeli dobro, pa razvijali svoje plesne sposobnosti pri starejših, torej pri najstnikih ali pa kasneje. Jaz sem mislil, da bom starejše, bi još nad 50. A še nad 50. Ja, no, pač predvsem je razlika ta, da moraš prilagoditi glasbo, koreografijo moraš prilagoditi. Verjetno malo počasneje vse skupaj, ne? Ja, kakšen počasneje ali pa, no, če so tudi starejši, znajo kar fajn plesati. V bistvu, glih, to smo se prej pogovarjali, da ta percepcija, da lahko plešeš do 25. leta, ne, potem pa gre vse na zdavni. Ne. Jaz poznam tudi iz tujine kolege, ko so stari 45 let, pa so breakdanceri in to še zelo dobri. O, lušno. Recimo, kdaj pa priporočljivo vpisati otroka k plesu? Da ga ne vpišemo že pri 3 letih in potem do 6. leta se mu vse zameri. Ja, to ne bi bilo v redu, ampak se načeloma mislim, da če otrok uživa v glasbi in otroci res tisti v začetnem dobju so vsi uživajo, niso še obremenjeni z nekimi zunimi dejavniki, kdo me gleda, kak me gleda, oni preprosto se imajo radi fajn, se zabavajo, plešejo, tako da ni prezgodi, ampak vpiše se ga pač, če pokaže željo ali pa že na začetku je dobro za tega, da se nekako navadi plesati, da se nauči začetne korake in da mu je potem kasneje pač lažje, ko pride v težje skupine. Določene sposobnosti tudi razvijajo s tem otroci, ne? Absolutno. Predvsem je motorika, več staršev tudi pride in reče, ja, veste, se poznamo, moj otrok zdaj tudi drugje, malo bolj gibčen, ne? Mogoče malo bolj hitreje teče, naučijo se, prvo se mi učimo, da je to leva in desna noga in kaj lahko levo pa desno nogo naredijo, ne? Tudi sploh zdaj v teh časih, ko zdaj že tak
ker je malo posplošeno, ampak rečemo, da so otroci bolj zakrneli. Zdaj že učim, nekje tam 12 let in so neke razlike. In je res, da potem, ko otrok malo bolj giba, je potem gibčen dojemljiv tudi za druge športe in za druge zadeve, kar se tiče gibanja. Kakšno tehniko pa je tista tehnika prava, ne? Da mogoče že doma otroka navdušimo na ples? Da ga navdušimo, zdaj, če gremo zgled staršo, je predvsem to, da starši plešejo, da ko je glasba, da otroka ne ustaviš, da je nekaj plesa, da je mir. Ne? Recimo, to so take besede, ko sploh ne poštudiramo, recimo starejši, da ti njemu rečeš neha, ampak je treba spodbuditi, super, pleš, gremo še naprej. Ne? Zdaj, ti mali otroci v bistvu največkrat uživajo v harmoniki, tako da oni pa poslušajo te harmonike in zraven migajo, ta glasba jim je najbolj všeč. Pa mislim, da zaradi tega, ker je glasna, veš, ne zaradi melodije. Ja, ne? In to glasna in potem jih prav spodbudi, da more migati zraven. Ne, pač radi plešejo. Ko plešejo, ko pokažejo veselje, je treba to spodbujati, z njimi zaplesati, prijeti za rokce, si iti kako igrco, gibalno, gibanje in tak dalje. Takrat pač ne gre vedno, če so otroci mali tukaj za ples, ampak bolj za gibanje, izražanje ob glasbi recimo. Ne? Krasno, pa da je bolj sproščeno, pa da je fino, tako, fajn. Ne? Zdaj pa greva malo še na tebe. Ne? Plesni pedagogi, po celem dnevu poučevanja plesa še radi sploh plešete. Če imate zvečer mogoče, tak, da bi šli se nekam zavrtiti? Ne, po celodnevnem napornem dnevu greš po tuš pa spat, pa si vesel, da si preživel dan včasih. Ampak ne, seveda imaš veselje, predvsem pa se mi zdi potrebno, da če ti učiš in otroke in mlade, da delaš tudi na sebi, da sebe naprej izobražuješ, da si sam aktiven. Stili, sploh teh modernih stilov, da ne vem, hip-hopa, to se tukaj spreminja, da si v trendu, da spremljaš glasbo. Zelo pomembna je glasba. Ker otroci večkrat niti jih ne zanima tukaj, kaj bojo plesali, bolj kira glasba, to je zdaj in. In zdaj, ko starejši, ko si, prav vidiš, da si že malo v razliki let z kakimi mladimi, ker ne veš več točno, kaj oni poslušajo. Tako da pač moraš biti noter, moraš veliko delati na sebi, se učiti, da dobiš tudi nove ideje za nove koreografije, da si ustvarjalni, izvirni in tako dalje. In teh v plesni šoli roli nikoli ne zmanjka, ne? Pa pri tebi tudi ne. Ne, v plesni šoli roli se imamo vedno fajn. Ok, vedno. Hvala, Mojca, za obisk in pogovor. Hvala vam. Zdaj pa k prvemu glasbenemu gostu, ki bo zasedbo Baladero naslednji teden začel turnejo po Sloveniji. Še pred njo pa se je ustavil v koktajlu. Silver, give me your diamonds and give me your gold. Give me your fur coat, porcelain and watches. How much for the ring and how much is your soul? Don't give what you can't lose. Don't lose what keeps you standing. Don't give what you can't lose. Don't lose what keeps you standing. Give what you can't lose. Don't lose what keeps you standing on firm ground, or you'll be shaking on thin ice. Give me your beauty and give me your charm. Give me your passion and give me your time. Give what you can't lose. Don't lose what keeps you standing. Don't give what you can't lose. Don't lose what keeps you standing. Don't give what you can't lose. Don't lose what keeps you standing. Don't give what you can't lose. Don't lose what keeps you standing. Stranded on an island, too less for a little more. Mind if you leave now, a soul survivor, you've lost your paradise. So don't give what you can't lose. Don't lose what keeps you standing. Don't give what you can't lose.
Če se spomnite, smo v mesecu novembru gostili tamburaško zasedbo Kut Ivan Lončarič in član tamburaškega orkestra je tudi Igor Robar, ki svoje življenje posveča prav tej zvrsti glasbe. Igor, dober večer. Dobro večer, lepo zdrav. Zdaj sva poslušala Dominika Bagolo, ne? Če bi lahko imeli in če bi bilo dovoljeno, čeprav ne vem, če je ali ni, ne? V tamburaškem orkestru tudi klaviaturiste, ne? Bi bilo to dobro, ne? V glasbi ni ničesar prepovedanega, ne? Tako da tudi, seveda, tudi solisti, kot so recimo flautisti, klarinetisti, violinisti, tudi kakšen pianist, zakaj pa ne? Ampak vseeno tamburaška glasba mora imeti neke začrtane smernice, poti, sestav ali ne? Ja, ampak te smernice niso konstantne, se razvija, se pravi, vključujejo se tudi solistični instrumenti, kot so naprimer violina, harmonika, tudi trobento, saksofon smo že slišali v takšni zasedbah. Mogoče pa kdaj tudi klaviaturista, ne pri vas. Seveda, mi imamo načrte, še dolgo delati, seveda. V novembra smo govorili, ne? V Novem Sadu ste se odlično odrezali, dobili 2 do 3 nagrade. Res je. Ampak to ni bilo vse, ne? Se mi zdi, da pozitivnih učinkov je veliko več. Veliko več, res je. Mi smo prišli tja, prvenstveno se družiti. In tam smo spoznali zelo veliko odličnih glasbenikov. Ta festival je bil mednarodnega značaja. Tam so bili Srbi, Hrvati, konec koncu tudi mi Slovenci. Ne? In spoznali smo zares odlične hrvaške izvajalce in izvajalke. Potem smo v bistvu se spoznali z srbskimi izvajalci, novosadskimi tamburaši, ki predstavljajo krem de la krem tamburaške glasbe. Ampak ravno to, ne, to spoznavanje, se zdaj kaže v bistvu ti pozitivni učinki. Res je, mi smo že takrat navezali stike z umetniškim direktorjem festivala, ki je hkrati tudi, bom rekel, frontman ene skupine, tamburaške skupine, ki se imenuje Zorule. In takrat smo rekli, bilo bi pa fino, da pa vi pridete enkrat v Slovenijo, da pokažete, kako se igra pri vas, kako se igra v Vojvodini, kakšen je ta melos. In 2 meseca zatem In oni prihajajo v Starše, natančneje 25. januarja ob 19. uri v Staršah bodo igrali. Zakaj so oni tako zelo dobri? Zakaj so tako zelo cenjeni? Poglejte, oni so se rodili s tamburico v zibki in to se kaže in v bistvu igrajo že 18. leto skupaj v tej zasedbi. Igrajo tudi kot profesionalni glasbeniki v velikem tamburaškem orkestru Radio Novi Sad. To je najboljši orkester na svetu tamburaški in zato so oni
oni tudi igrajo za dušo. Oni igrajo, res dajo eno emocijo, eno energijo v to, kar recimo nam, Slovencem, je ta energija mogoče malo tuja, ne? Na malo drugačen način jo mi kažemo, ne, seveda. Ne, ste jih povabili mogoče zaradi tega tudi, da bi se kaj od njih naučili? To je lahko vedno dober razlog, ne? Absolutno, mi smo se že od njih naučili. Mi, bom rekel, srkamo to znanje od njih. Najbolj z poslušanjem, s to percepcijo, z gledanjem, kako držijo inštrumente, kako držijo trzalico v roki. To je res užitek. Za nas je to užitek gledati. Mislim, da to ne bo samo koncert, ne? To bo tudi verjetno kakšno druženje zvečer. Absolutno. Absolutno. Po koncertu je predviden tako imenovan after party. Oni so vedno zainteresirani za to, da pokažejo en drugačen stil, oni reče temu kafanski stil, kafanska svirka. Tam se ne igra na ozvočenje, tam pridejo, igrajo na suh in to je božanstvo, to je en krasen občutek, ki ga priporočam prav vsakemu. Ja, ampak tega after partyja, ne, obiskovalci ne bodo doživeli, to ga boste samo vi, lahko pa spoštovani gledalke in gledalci doživite koncert, tako sem rekel, ne, 25. januarja ob 19. uri v Staršah. Čez nekaj minut bo na sporedu nagradna igra, nič 2420 1244 in nič 2420 1250 sta telefonski številki. Res blazno je enostavno vprašanje. Za vse pa, ki ste bolj kot tamburaški, naklonjeni sodobnejši glasbi, pa zdaj še enkrat baladero. Hvala ti. Hvala vam. Hvala. There are roads that'll get you lost anywhere, and there are ways to get through anything, and there are roads that'll get you lost anywhere, and I've got a feeling. You believe in.
Če še ga niste spoznali, ga boste zdaj, frontman zasedbe Baladero, je Dominik Bagola. Dominik, dobro večer želim. Lep dobro večer. Veš, kaj govorimo, ne? Veš, cel večer govorim zasedba Baladero, ne? In potem ljudje vidijo samo tebe. Ja, v bistvu je Baladero je ena taka hibridna stvar po svoje. Imamo band, ta pravi band, ki bo naslednji teden na turneji, na petih lokacijah po Sloveniji. Ampak jaz kot avtor pač skladb in besedil, recimo, lahko nastopam tudi za klavirjem. Si vzameš pravico tudi, ja, da nastopaš sam. Tako nastop, ja. Bolj se mi zdi, da kot v Sloveniji ste znani na tujem, ne? Mislim, biti znan je taka relativna stvar. Je relativno pojem, ja, ampak vseeno, ne? V Sloveniji delujete že nekaj časa. Zdaj že od izdaje albuma, lansko leto, februarja. Ja, v bistvu. Ne? Ampak v Sloveniji ste, lahko uporabim izraz, neznani, ne? Jaz bi rekel mogoče pol znani, ne? Ali pa odvisno od kjera regije, v kateri smo igrali, zato ker mislim, da eno je biti znan, drugo je pa imeti publiko tudi. Ne? Lahko si pač se veliko pojavljaš v medijih, pa mogoče ni nujno, da pač veliko ljudi prije na tvoje koncerte. Na koga zdaj ciljate? Niti na nobenega specifično, ampak mislim, da to tako doživljam sam, mislim, skozi udejstvovanje glasbene. Recimo včasih imamo, ne vem, promocijo intenzivno, pa smo bili v kakem kraju, še nismo koncertirali, ne, in je malo manj ljudi, recimo v Mariboru, kamor se velikokrat vračamo, imamo če dalje več publike, tako da se veselimo, recimo, koncerta v Sačmu. Jaz sem, hočem pa reči, da sem pristaš tega, da si svojo pot do podnarekovaje, bom rekel slave, ker ne maram tega izraza, ampak do prepoznavnosti obiraš na čim večjih koncertih, ne. Torej, ne preko rumenih časnikov, ne, ko to marsikdo počne. Mislim, rumeni časniki tudi pridejo prav, ne? Ampak ja, ne moreš pa samo z rumenimi časniki priti do publike. Ne? V redu, zdaj se vrniva še malo na tole turnejo po Sloveniji. Od 14. do 18. bo trajala, začnete v... Začnemo v Mariboru, v Sačmo jazz klubu, česar smo zelo veseli. Kot mladenic sem namreč tja zahajal pod pretvezo, da sem član debatnega krožka na koncerte in ker mi je mama čez eno leto pač je domela, kaj se dogaja, tako da mi je od tistega časa pač ta klub še kako ostal v spominu. Ne? In sem vesel, da zdaj v bistvu prvič gremo, oziroma grem sam tja na oder z bendom in se res veselim. V bistvu bo pa to od Maribora pa vse tja do Izole, ne?
Ja, gremo od, ne iz Goričkega v Piran, ampak iz Maribora v Novo Gorico, v Ljubljano, potem spet v Izolo, pa nazaj do Murske Sobote. Ne. Tako da z benzinom nismo lih ekonomični. Še preden pa ste ne začeli tole turnejo po Sloveniji, pa ste se lotili Nemčije, Berlina. Ja, mi smo radi mednarodni. Tudi na turneji imamo zdaj kitarista iz Italije, gospod Lorenzo Corti se nam bo pridružil. In recimo z njim smo šli takrat že na berlinsko televizijo Alex TV, to je bilo lanskega leta, oktobra. In če se prav spomnim, v bistvu še eno leto nazaj, pardon, leto in pol je že tega, toliko koncertiramo, da sem kar pozabil, kaj je bilo. Ampak od takrat smo se še trikrat vračali v Berlin in ja, nekako je postal recimo temu skoraj naš drugi dom. Tam smo imeli zelo lep sprejem, recimo to, kar smo na začetku govorila, ne, pa nismo bili sploh znani pa v nobenih medijih predtem. In so vas prijeli. Ja, ampak smo imeli fajn publiko na koncertu, zelo lep koncert in ja, pač radi hodimo v Nemčijo, ampak zdaj spet Slovenija. Tako ne, prvo Slovenija, prvo je treba Slovenijo osvojiti, zauzeti, ne, da lahko napadete druge države. Tako je, čeprav, ne, doma je najtežje biti prerok, pravijo. Ja. Hvala ti za pogovor, kaj ti čas je še za nagradno igro, v kateri si lahko prislužite dve vstopnici za tamburaški koncert, ki bo 25. januarja v Staršah. Telefonski številki sta, jih sem jih že prej povedal, nič 2420 1244 in nič 2420 1250. Nakratno vprašanje pa se glasi, kateri znani tamburaški orkester bo nastopil v Staršah. Če boste pravilno odgovorili, da boste zraven vstopnic prijeli še samo trenutek, da pokažem majico televizije Maribor. Se je leto začelo dobro? Vsekakor. In še na bolje kaže, ne? Dobro, mislim, končalo se je malo naporno, ker se pozna na glasu tudi, ne? Ja, meni tudi. Ampak seveda, zdaj se šele ogrevamo, ne? Tako da bo samo še boljše. Ne se še ohladiti, kaj ti še je čas, želja in volja po glasbi zasedbe, ki jo boste v prihodnjem tednu lahko srečali v vseh večjih slovenskih mestih. Za vas igra Dominik iz Baladera. There is a glimmer of hope in a every shadow shining through the night, and even the moon hides in shame of your fame. Love Almighty, come through. Love Almighty, shine through. Love Almighty, come through. Love Almighty, shine. Shine through, Lord Almighty, come through.
Tako, spoštovane gledalke in gledalci, še vedno je čas, da pokličete 02-420-1244 in 02-420-1250 sta telefonski številki, dve vstopnici za koncert izjemno znane, priljubljene novosaške, tamburaške zasedbe. Še vedno čakata na vas, če ne boste poklicali nič narobe, mislim, da bomo midva z Dominikom z veseljem šla na ta. A, sporočajo pa mi, da že imamo nekoga na telefonski zvezi. Dobro večer. Ja, dobro večer. Dobro večer, gospa. Vaše ime? Dobro večer, gospod. Terezija, sem z Rogaške Slatine. Terezija, pozdravljeni. Veste, kako se glasi nagradno vprašanje? Ja, pozdravljen. Gospa, če boste stišali televizijski spremnik, se bova pa mogoče celo slišala. Ja, dobro, sva malo. Da ja, bom ja? Počakal. Bom po redu, počakal. Hvala. Ja. Ja. Zdaj se pa slišiva. Dobro, vse, odlično. Se slišiva, prav. Torej, veste, kako se glasi nagradno vprašanje? Ne, še nisem slišala. Kdo bo nastopil 25. januarja, torej v sredo, v Staršah, katera tamburaška zasedba? Zelo znana, prihaja iz Novega Sada. Gospa. Pa to je že bilo nocoj omenjeno mogoče? Ja, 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 velikokrat. Velikokrat. Začne pa se tako, če vam še malo bolj približam, boste mogoče lahko celo prebrali, Tule bom dal, tako. Aha. Ja, probajte, gospa. Zorule. Zorule so, tako. Zorule, hvala, bo dobila sem, ne? Pravilno. Super, tako dobim skor vsak tork. Čestitam, pa še veste, kaj dobite, ne? Ker ste tako dobro. Majčko tudi, majčko, ja. Še majčko dobite, tako. Super, lepo se imejte, pozdrav. Tudi vam. Vse dobro, srečno. A čakam na liniji, gospod Andrej. Kar počakajte. Kar počakajte. Oredo, hvala vam za vse nagrade. Srečno. To so bili glasbeni hiti, ki so trenutno najbolj priljubljeni in izvajalci, ki nimajo ravno veliko težav s tem, v katero mesto bodo odleteli jutri in tam kaj zapravili. Nič ne bi bilo narobe, če bi jih lahko srečali v Mariboru in tako pripomogli k prepoznavnosti mesta. S tem se verjetno strinja tudi Janja Viher, direktorica Zavoda za turizem Maribor. Dobro večer, Janja. Dobro večer. Kdaj je bila nazadnje v Mariboru kakšna takšna super mega zvezda? Pika.
Ja, glede na te izvajalce, ki smo jih zdaj poslušali, ne, pa to, kar imamo v Mariboru, moram reči, da imamo mi malo drugačne trende, kar se tiče glasbene strukture gostov, ki seveda so v prvi vrsti naši slovenski izvajalci in še posebej naši štajerski izvajalci. Si pa seveda sigurno želimo kakšnih eminentnih gostov tudi iz tuje scene, ampak zato pa seveda rabimo tudi še kaj eminentnega v naših proračunih. Ja, ampak pa seveda, ne, mi imamo mogoče malo bolj drugačen okus, pa mogoče teh zvest niti ne rabimo, ne. A pa prav gotovo. Kakšen je bil december v Mariboru? Zdaj pisan je bil, vesel je bil, se je na koncu tudi izplačalo, so se načrti uresničili? Ja, definitivno so se naši načrti uresničili. Ravno danes smo imeli sestanek vsi, bom rekla, organizatorji različnih dogodkov. Od 3. decembra do 31. decembra se je v Mariboru zvrstilo 28 koncertov, kar je za Maribor definitivno rekord. Prav tako tudi število stojnic vsak dan, ki so, bom rekla, bogatile center mesta. In samo število obiskovalcev na posameznih koncertih je bilo res mega, tako da tisti ključni dnevi ob sobotah in nedeljah in pa predvsem ob koncu leta koncert Mi 2.30. In pa seveda veselo silvestrovanje, mislim, da so presegli tudi naša pričakovanja po številu obiskovalcev, tako da smo res zadovoljni z obiskom. In verjetno lanski december bistveno boljši od predlanskega decembra, ne? Prav gotovo. Pa zatišje je bilo, kar se mi zdi v mesto. Kaj pa celotno lansko leto? Lahko na Zavodu za turizem ocenjujete kot... Moram reči, da je bilo drugačno od preteklih let in pa smo kar veliko, bom rekla, aktivnosti upeljali v dodatne sebine oživitve centra mesta, skupaj seveda z drugimi partnerji, z drugimi kulturnimi institucijami in vsemi ostalimi organizatorji prireditev, tako da vidimo, da smo na pravi poti, da moramo podaljševati te dneve dogodkov v samem centru mesta in da seveda tudi te dogodke, ki so bili letos na Trgu Leona Štuklja, na Trgu Svobode, na Grajskem trgu, še podaljšati v Poštno ulico, na Lent, na Glavni trg in tako seveda okrepiti cel center mesta, da živi in da morda tudi se na različnih trgih dogajajo različne sabine za različno ciljno publiko, ker recimo nekaj pripomb smo dobili letos za silvestrovanje, da pač na Happy Old McQuizzle je težko plesati, ker ni zraven frajtonerce in zato moramo potem še nekaj narediti nekje druge, da bo seveda res za vse generacije nekaj naše mesto, kar je seveda naša želja in tudi nekak obveza, da se seveda teh stvari na ta način lotimo. Ja, ja, ker frajtonerce pa more biti za ples, ne? Navadna klavirska harmonika ni dovolj. Je zelo težko se prilagoditi, ne, ampak koliko imam občutek, bila sem na silvestrovanju do 6 zjutra, se je plesalo vse do jutra, tako da verjamem, da se da na marsikaj plesati, če človek le sliši glasbo, ki jo posluša. Sledijo pa, zdaj smo v januarju, februarju, bomo pa pride marec, to so pa ponavadi zelo sušni meseci, kar se tiče turističnega dogajanja. Kaj boste vi naredili, da ne bodo tako sušni? Ja, prav gotovo že delamo kar programe, v bistvu smo jih že pred čarobnim decembrom začeli tudi pripravljati. Moram reči, da z Narodnim domom in z plesnim klubom Pingi po 7 letih ponovno v mesto smo pripeljali oziroma bomo pripeljali 7. karneval Mariborski pustni, to bo 1. marca in to je en tak dogodek, ki smo ga v bistvu zdaj kar nekako v 7 letih nekako, bom rekla, pometli pod preproge. V mestnem obdobju prej pa seveda kar nekaj drugih aktivnosti. Želimo se vključiti v dogodke Zlate lisice. 50. Zlate lisice je pred vrati. 1. in 2. februarja. Tako, tukaj želimo več aktivnosti tudi ponovno na Trgu Leona Štuklja izvesti tudi mogoče kakšen koncert. In pa seveda še kar nekaj aktivnosti imamo. Samo zadnje vprašanje. Danes je pravoslavni Božič. Je kaj posebej organizirano na to noto temo? Čisto na kratko? Ne, nič kaj posebnega. Bo pa mogoče drugo leto. Ne? Prav gotovo. Hvala lepa za pogovor. Hvala lepa. Iz Maribora pa zdaj vsaj v glasbenem smislu na Primorsko. Od tam namreč prihaja še ena mlada glasbenica. To je Ana Štokelj. Cveti želi in zgodi se tu in tam, da prileti z jasnega neba, kot če bila ljubezen ta. Mi dva sva zaljubila.
šepet, nežen dih, no občutek za oba. Objemu sonce se potipava in med tvoljčke začutiva. To je bila Ana, ki očitno ljubi pomlad, zaljubljenost in veter. Zakaj slednje? Ker prihaja iz Ajdovščine. Dobro večer, Ana. Dobro večer. Jaz sem bil že, veš, gled to, v Ajdovščini, ne? In zanimivo tam, ne? Veš, moraš vedno tak malo stati, ne? Se opiraš proti vetru. Kaj, kako se počutiš na Štajerskem, ko ne piha? Ja, malo čudno je, ma sem navajena. Ker tudi pri nas ni burja. Večinoma, tako da je sam malo krat je burjano. Ja, no, ampak začnete pogrešati ajdovci to? Ja, zelo jo pogrešamo, še posebej zdaj v zimskih časih, ko imamo vse mehleno in oblačno, bi radi imeli malo burje, da bi razpihala malo zrak z naša konca. Ali pa pridete na Štajersko, tukaj je vedno sončno. Veš kaj, Ana, jaz sem malo iskal po internetu, ne, v tebi. Bolj sem iskal, manj sem našel. To ni fajn, ne? Zakaj se nikjer ne da nič izvideti v tebi? Zato, ker sem šele na začetku glasbene karijere in ni še toliko išlo v meni, da bi vse vedelo. Ja, ampak dobro, potem pa daj za vse tiste druge novinarje, ki te bojo naslednjo spraševali, ne, da bodo vse na YouTube lahko videli, kdo si in kaj si povej. Sem Ana Štokelj, prihajam iz planine nad Ajdovščino, z Vipavske doline, kjer piha zelo močno burja. Zakaj glasba? Glasba, ne vem, v bistvu z glasbo sem se začela ukvarjati že s 5 leti, pela sem res v zborih, ampak glasba me je nekako najbolj pritehnila od vseh dejavnosti, od športa, vseh. Ne vem, ravno tako sem se zaljubila v glasbo. Zvrst pa? Pop. Zakaj? Veš kaj je glasbeni zvrsti, ne? Veš, sploh za pevce, tukaj sploh se mi zdi, da ni omejitve, ne? Lahko bi nastopila tudi mogoče v bendu, ne? Ampak ne, samostojna karijera. Ja, nekako sem se videla v tej zvrsti glasbe. Kratek in jedrnat odgovor. Ne? Je to, koliko skladb imaš? Trenutno imam 3 skladbe. Zdaj nam bo še odpela drugo, ne? Ja. Okay. Ana, hvala ti za obisko studio. Se še boš odpela, jaz se postavljam. To je bilo za danes, spoštovane gledalke in gledalci, vse. Hvala, ker ste bili z nami in naj tako ostane tudi v prihodnji. Vse veste, srečamo se ponovno prihodnji torek ob 20:05. Srečno. Ob tebi počutim se lepo, tako lepo, kot nikjer tako. Sanjam, da tvoje roke me objimajo, grejejo, čutim te. Zdaj, ko eno sva oba, vrtim so ljubezni iz drug.
Чем